Povabili ste me na izredno skupščino nogometnega kluba Šentjur z razlogom, kot ste uspeli razbrati iz dnevnega reda. Ravno zaradi tega, ker pač moja odločitev, odločitev članov upravnega odbora je taka, da zapuščamo vodenje tega kluba. In ker tako kot nobena organizacija, tudi noben klub, verjetno, sigurno ni v redu, če vodenje kolikor toliko ni obvladovano, smo se odločili, da to naredimo na pač način, kot je izredna skupščina, ki je bila sklicana na normalno podlagi statuta kluba. Ena sama izjema bila narejena, to je to, da nismo klicali samo članov kluba, ampak smo tudi preko medijev poskušali dobiti, kot rečeno, mal širšo množico, da bi se lahko bolj temeljito pogovorili, ker več ko je ljudi, večja verjetnost, da bomo najdeli pravo rešitev za šentjurski nogomet. To poročilo tudi, zdaj vse skupaj je fokusirano na bom rekel, razrešitev. Ni zdaj to samo moja odločitev, ampak tudi precej inicirana z moje strani za normalno razrešitev uprave. In tukaj zdaj nimam namena razglabljati o nekih financah, o nekih zadevah, ampak bolj ko ne čist poljudno povedati par stavkov, zakaj, kako v bistvu je prišlo pač do tega, da smo danes tukaj s tako tematiko. Da stanje v klubu ni optimalno, ne bom rekel, da je slabo, ampak da je za nič, da ni optimalno, v bistvu čivkajo že vrabci. Kaj storiti, da bi ta stvar bila potegnjena na višji nivo, pa ne čivkajo. Zaradi tega jaz upam, da bo ta skupščina, ta sestanek danes koga spodbudil, da bo intenzivneje razmišljal o tej zadevi in da bo v nekem doglednem sajtu prinesel tudi kakšno rešitev. Zdaj razlogi, zakaj je tako normalno, vsak od nas ima kakšno zgodbico, kakšen razlog. Marsikaj pove tudi cesta. To se pravi, je stvar v luftu, debata gre naprej. Nažalost je pa moj občutek, da vse prevečkrat se zna moment o negativnih zadevah, o slabih zadevah, to ni zdaj samo v Šentjurju, pa samo v nogometu, to je po celem svetu. Kaj pa ki dobrega, takrat pa, ne vem, raj za sebe zadržimo, ali kaj. V glavnem, ni kljub ogromno nekih besed izrečenih, ni bila novena taka, da bi odšlo klok je pomucal za kakšno pametno stvar, govorim zdaj za nogometu. Nažalost je vso zadevo predvsej začinila tudi ta svetovna gospodarska kriza, ko se je začela, jaz niti pol leta nisem bil, ko se to začelo. In ne, da so prilivi se zmanjšali, ampak so presahnili. Za koncem 2008, v začetku 2009, ko pač jaz sem ocenjeval, še ni bilo tako hudo, saj v Sloveniji ne, je zdaj bistveno hujiš, za razliko od ostale Evrope, ko že grejo ven, se je vse skupaj končalo. Kar se tiče zagotavljanja finančnih sredstev. In jasno je, meni je vam verjetno tudi, da pomankanje finančnih sredstev, pomankanje materialnih dobrin za delovanje nekega kluba, da ne rečem, da jih na momente sploh ni bilo, je pa normalno, so pa še boljši pogoji za, če temu rečem, po domače, za kakšen špekir. Tako da, jaz vsekakor nisem ponosen na ta svoj mandat, na to delo, ki smo ga opravili. Res je, da smo v sezoni 2008 in 2009 tekmovali člansko ekipo v drugi slovenski ligi in zasedili odlično peto mesto. Danes z tega mesta klube vabijo v prvo ligo. Ampak pač to je bilo fenomenalno, to je bila euforija. Jaz spomnim teh cajtov, se ni daleč nazaj, ko je res pač lepo bilo.
na momente. Leto kasneje je, zdaj bom povedal, tudi sedaj člani, je članske ekipe pač izpadla iz druge lige in nekak je bil občutek, kot da zdaj pač krivulja se je obrnila nadol, potegnila ta slab feeling, slabe stvari še na ustala zadevo in kar nekako se ni zadeva nehala spuščati. Zdaj mislim, da v tej sezoni pa bistveno nižje že ne gre, a ne izpad članske ekipe v tretjo ligo in letos nažalost izpad še iz tretje lige, tako da vse skupaj izgleda precej slabo, sploh, če gledamo samo od izvaj. Glavno, jaz sem se odločil, da pač ne morem nič več kaj veliko narediti za ta klub. Zraven tega kluba, ni to se prvo, jo so familija in firma. Meni so se v firmi začele neke zadeve dogajati, jaz sem vedno več in več z doma in firma je začela se dogajati pozitivno, posel raste, vedno več doma in videlo se je, da če stvari nisi več prisoten, nisi več, nimaš več zadeve, podrobno gledam, da lahko časi zdrsijo malo iz rok. Tako da moja odločitev je po teh treh letih dobrih, da zapustim ta stol in ne zdaj z mislimi ali pa z občutki, da se bo zdaj tukaj kaj končalo. Nasprotno, jaz želim, tudi se bom trudil še zdaj intenzivno, da se bo, ne bom rekel, najdla dostojna zamenjava, ker sebe nimam za ne vem kaj, pa da ne vem kva bilo od mene zdaj pri tem fuzbolu, ampak da se bo najdel boljši. Ker tukaj ni zdaj, bom rekel, te negativne stvari, ki sem jih jaz naštel, tukaj je še vedno preko 150 otrok. Če smo na kjer lahko ponosni, se mi zdi, da smo lahko ponosni, da smo predvsem v zadnjem pol leta, mislim, da kar dobro pošlihtali strokovni kadar, tukaj mislim predvsem trenerje. In če odmislim člane, ni že dobro normalno, se isto, kadeti mladina, ni šlo vse tako kot je, ampak neki nastavki se mi zdi, da so pa obetavni. In to je tisto, na katerem kdorkoli že bo treba na tem jahati in iz tega se definitivno da narest eno tako lepo nogometno okolje. Dobre, zdaj mora se kdo bo rekel, da mečem puško v koruzo. Jaz bi temu rekel, da kljub vsemu ne. Ker imam občutek, pripričan sem, da sem se boril v najhujših cajtih, v najhujših viharjih. Zdaj, če to prispodobo nadaljujem, ko se je veter malo umiril, se mi zdi, da je še najbolj primeren čas, da se naredi ta zamenjava. Najbolj primeren čas, pač resnice na ljubo tudi zaradi tega, ker se je šlo z tavrhnimi tremi selekcijami, nažalost v nižji rang tekmovanja. In to tisti, ki bo, ne vem, se to lahko vidi tudi kot priložnost za neko tako bolj umirjeno izhodišče, ker jaz, ko sem prišel, jaz sem bil porinjen direktno v drugo ligo in danes pri vsej zavesti, pri vseh otrocih upam reči, da to je bila napaka. Današnja osnova je pač, po drugi strani lahko, da slabše takrat je bilo strokovno, vse skupaj mogoče, ali pa saj kadrovsko vsoke, če rečem članske ekipa, veliko bolj na višjem nivoju, ampak zdaj ta stvar je taka, kot je. Moja odločitev je dokončna. Mislim, da če bo vse v redu, da se da pomagati tudi z kakšnega drugega stola, ne samo z predsedniškega, ampak ta stol zahteva pa več človeka, kot kar jaz ta moment lahko dam, oziroma zahteva več energije, več časa, kar jo jaz imam pač na razpolago. To je to. V tem pač
mestnem času od danes pa do v roku mesec, mesec pa pol, danes bomo podali na pobudo, da da se bojo zbrali predlogi, mi bomo probali to zanimirati še širše glede na to, da danes ni ne vem kakšne strašne udeležbe in se bo zato formirala tako zvana neka tehnična vlada, katera bo po mesecu pa pol te zadeve preučila in srčno upam, no, da bo prišel kakšen predlog, da bojo ideje, kaj s tem narediti, da se bo ta stvar pojala naprej. In bo pol v jesenskem cajtu, ali pa da nekje konec poletja v avgustu sklicana redna skupščina, na kateri se bo pač ta zadeva izvolila in potrdila. Sigurno pa s tem ni ničesar konec, res ničesar konec, mogoče kakšne manjše spremembe, ki so pa vedno dobrodošle. To je to.